Z letošnjim šolskim letom je Dijaški dom Ptuj s sklepom ministrstva prišel pod upravljanje Šolskega centra Ptuj. Posledično je del stavbe zasedla tudi osnovna šola dr. Ljudevita Pivka. Čeprav je šola pred leti dobila nove prostore, če smo natančnejši novo stavbo, se je s širjenjem programov in večjim vpisom izkazala potreba po dodatnih kapacitetah, ki so jih sedaj dobili v Dijaškem domu. V bistvu osnovna šola dr. Ljudevita Pivka se iz leta v leto širi, v bistvu tako s programe kot tudi številom otrok. V svojih dejavnostih imamo tudi zdravstveno dejavnost, ki je pod našo streho. Tudi tukaj se širimo. V lanskem šolskem letu smo dobili na novo logopeda, nevrofizioterapeuta, ki prav tako potrebujeta svoje prostore. Te dodatne prostore smo dobili v stavbi Dijaškega doma Ptuj. Stavba je last ministrstva za vzgojo in izobraževanje in v njih imamo brezplačni najem, kar je za nas izrednega pomena. Vsekakor bomo zdaj malo lažje zadihali, prav tako smo v šolo preselili oddelek prilagojenega programa za predšolske otroke, tako da imamo zdaj vse svoje dejavnosti pod isto streho. Nekaj otrok je celo nastanjenih v Dijaškem domu. So pa spremembe tudi v kuhinji. Prevzeli smo tudi kuhinjo Dijaškega doma Ptuj in sedaj v bistvu je situacija obratna. Prej Dijaški dom kuhal za nas, sedaj mi kuhamo za dijake. Tukaj potekajo vsi dogovori z srednješolskim centrom Ptuj, s katerim zelo dobro sodelujemo in se o vseh zadevah tudi zelo dobro dogovarjamo. Vodenje Dijaškega doma je po odstopu Ivana Hercoga prevzel ravnatelj elektro- in računalniške šole Ptuj, Rajko Fajt.